Čeprav sta v zadnjem obdobju večino pozornosti na področju nesmotrne uporabe javnih financ prevzeli aferi s pogrešanimi računalniki in nakupom stavbe na Litijski, ki je ministrici pripeljal na tnalo, pa se v ozadju še vedno skriva zgodba okoli Star Solarja. Zame je to nekaj nesprejemljivega, torej da predsednik vlade postane nekako 100-odstotni družbenik podjetja, kjer za direktorico imenuje svojo hčerko in prav to podjetje potem posluje z državnim podjetjem, v tem primeru z operaterjem trga z električno energijo, katerega nadzoruje seveda vlada. Glavni partner podjetja v zasebni lasti premijera Roberta Goloba je državni Borzen. Državni operater trga z elektriko Borzen d.o.o., ki je od leta 2012 Golobovemu Star Solarju nakazal približno 2 milijona evrov, pa je od septembra lani pod vodstvom Mojce Kert, sicer nekoč zaposlene pri GEN-I in neuspešne poslanske kandidatke na listi Gibanje Svoboda. V času, ko je bil Robert Golob že predsednik vlade, se pravi od junija 2022, in je bila lastnica njegova žena, je to podjetje od Borzena dobilo od nekje 230 tisoč evrov, se pravi od novembra lani, ko je pa bil 100-odstotni lastnik podjetja, kar premije sam, je dobilo to podjetje nakazanih dobrih 14 tisoč evrov. Za povrh je vodenje podjetja Star Solar po premijevi 19-letni hčerki prevzel še nekdo iz njegovega lastnega kota, in sicer Miran Klanšček, mož trenutne poslanke GS Mirjam Bon Klanšček. Vse skupaj ob tem daje občutek, da se v Sloveniji ustvarja preceden za dobičkarstvo elektrolobija, kjer plačujemo ene najvišjih cen elektrike v Evropi. To z prevzemom te svobodne vlade, tudi s predsednikom vlade na čelo, se ustvarijo en taki energetski lobi, tudi lahko imenujemo energetski takunski lobi, ki potem na ta račun potem posluje z velikimi svotami denarja in tudi z bajnimi dobički, kar je nekaj nesprejemljivega. V družbi GEN-I sta bila namreč zaposlena tudi poslanca Svobode Nataša Avšič-Bogovič in Aleš Rezar, medtem ko ima dolgo kariero v tem energetskem podjetju tudi okoljski minister Kumer. Poprašali smo tudi ljudi, če se jim zdi sporno, da zasebna podjetja v lasti državnih funkcionarjev poslujejo z državnimi podjetji. Ni najbolj fer to. To ni sporno samo za Slovenijo. To je protizakonito. To se ne sme. Veliko se krade. Ampak to milijone, ne? Nekdo, ki je palačen, pa pa šel v sendvič ukraditi, pa bo zelo sankcioniran glede tega. Ne? Kaj pa v primeru, da te informacije pridejo na plan? Ali je smiselno, da ta funkcionar odstopi in se ga primerno kaznuje? Ja, seveda. Zdaj je pa vse pomešano. En, če se ga delajo, noč ne veš, kaj se dogaja. Najbolje bi bila denarna, ker če ga zapeljamo, vse strošek dnem. In to orang, da to drugič ne bi več počel. Seveda, se absolutno strinjam. To bi moglo priti na luč in da se javno to izve, kdo pa to je in to je edino pravilno. No? Sicer pa so v poslovanju na relaciji Star Solar Borzen vprašanja premijev naslavljali tudi opozicijski poslanci. Dal sem tri vprašanja, torej ali je vlada torej seznanjena s poslovanjem državne družbe Borzen z Star Solarjem, kako vlada ocenjuje torej poslovanje z vidika zakonov integriteti in preprečevanju korupcije in pa kakšne ukrepe bo vlada sprejela zaradi suma kršitve zakona o integriteti in preprečevanju korupcije. Amede odgovor strani vlade je bil, da je zakonsko gledano vse čisto, protikorupcijska komisija pa je postopek ustavila. Če vemo, da so recimo v drugih postopkih kar zelo hitro raziskali in dali neko odločbo, ne spomnimo se primera Trente in pa bivšega predsednika vlade, torej Janeza Janše, pa tudi drugi primeri. Tu nekako tudi KPK ne daje pravi zgled vsem državljanom državljankam, tu se pa potem nekako daje neki zgled, da pa temu ni tako, da če pa je to nekdo izmed naših, potem bomo to malo zastavili, če pa je to od vaših, potem bomo pa potem hitro ukrepali. Spornost takšnega poslovanja problematizirajo tudi pri opozicijski NSI. Ogromno povezav, finančnih tokov in drugih dejstev, ki sprožajo utemeljene pomisleke o korupcijskih tveganjih. Nova Slovenija je zato sklicala nujno sejo Komisije za nadzor javnih financ, kjer bodo v sredo razpravljali o tem, ali lastni interesi predsednika vlade Goloba vplivajo na oblikovanje slovenske energetske prihodnosti.